Na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo smo zaključili drugi razpis za raziskave, razvoj in inovacije. S tem razpisom bomo sofinancirali 80 podjetij, skoraj 30 milijonov evrov. Tukaj gre za razpise, s katerimi spodbujamo in pomagamo podjetjem na poti od prototipa do trga. V tem razpisu je sodelovalo 50 konzorcijev in tukaj moram reči, da je pomembna podpora države podjetjem na trgu, ker gre za visoko tehnološka podjetja, ki področjih, kjer pač poskušamo prispevati temu, da se dvigne dodana vrednost na posameznem področju. Napovedujem pa tudi, da bomo zadnji razpis izvedli v maju letošnjega leta. Za ta razpis bo na voljo ravno tako približno 30 milijonov sredstev.